Zaradi preprečitve širjenja koronavirusa je Hrvaški nacionalni štab civilne zaščite pred 6 dnevi popolnoma ustavil obmejni promet z Belo krajino, zato hrvaški delavci ne morejo več na delo v belokranjska in dolenjska podjetja. Skupno je na tem območju zaposlenih 633 in 17 samozaposlenih delavcev z Hrvaške. Hrvaški ukrep močno občutijo tako velika kot tudi srednja in manjša podjetja, še posebej v metliški občini. Če do 3-dnevnih migracij ne bo prišlo, bodo večinoma majhna družinska podjetja občutila posledice. Posledice tudi v tem, da bojo najverjetneje mogla tudi ustaviti proizvodno, saj v nekaterih manjših družinskih podjetjih delež dnevnih migrantov predstavlja tudi tja do 60% vseh zaposlenih. Oba podpisnika poziva še posebej izpostavljata pomen hrvaških delavcev pri izdelavi zaščitne opreme, ki jo bo brez delavcev iz Hrvaške težko izvesti.